Pozdravljeni, dragi gledalci. Danes bomo govorili o Sisi. Sisi je bila izjemno priljubljena Habsburžanka. Bila je samotarka, ki je živela po svojih pravilih. Skrbi za svojo zunanjost pa je namenila več ur na dan. Elizabeta Bavarska, ki se je prijel ljubkovalni vzdevek Sisi, velja za eno najbolj znanih in priljubljenih predstavnic Habsburžanov. Bila je avstrijska cesarica, kasneje pa bila okronana še za madžarsko kraljico. Ljudje so jo občudovali zaradi njene izjemne lepote, v katero je tudi sama vlagala veliko časa in truda, ter zaradi svoje svobodomiselne narave, saj je ujetost v toge protokole cesarstva ni nikoli ni bila preveč pogodu. Pred nadzorom in strogimi pravili se je zatekala v nenehna potovanja, samoto, jahanje in pisanje poezije. Njen mož Franc Jožef I jo je oboževal, vendar pa sta kot par zaradi njegovih neštetih obveznosti in njenih dolgih potovanj veliko časa živela vsak na svojem koncu Evrope. Elizabeta Bavarska se je rodila 24. decembra 1837 v Münchnu kot četrti otrok Maksimiliana Bavarskega in princese Ludovike Bavarske, ter je bila kot otrok deležna relativno svobodomiselne vzgoje. Bila je živahna deklica, ki je svojim varuškam in učiteljem pogosto povzročala preglavice. Čas je rada preživljala v naravi in z očetom je večkrat odšla na lov. Učila pa se je tudi jahanja. Že kot najstnica je zelo rada tudi pisala. Čustva, ki jih je doživljala, je skrbno zapisovala v svoj dnevnik v obliki poezije. Pisanje pesmi je bila njena priljubljena dejavnost. Vse njeno življenje. Če je bila njena poezija v času odraščanja bolj otroška in vezana na ljubezenske teme, je v odrasli dobi postajala vse bolj resna in žalostna. Usodni dogodek, ki je vplival na njeno nadaljnje življenje, se je zgodil, ko je bila stara rosnih 15 let. Tedaj se je skupaj z mamo in njeno 17-letno sestro Heleno odpravila v avstrijsko mestece Bad Ischl, kjer naj bi Helena spoznala bratranca in svojega bodočega zaročenca Franca Jožefa, ki tedaj štel 23 let. Tak je bil namreč dogovor med Ludoviko in njegovo mamo Zofijo, vendar pa se tistega dne situacija ni odvijala skladno z njunim pričakovanjem. Francu Jožefu namreč Helena, resna punca lepih manir, ni bila preveč pogodu, se je pa zato na prvi pogled zaljubil v njeno mlajšo sestro Elizabeto. Kljub temu, da njej njegova mama Zofija ni bila naklonjena, pa jo je Franc Jožef že 2 dni kasneje zaprosil za roko. Kljub temu, da je bila simpatija obojestranska in je Sisi privolila v poroko, pa je jo že tedaj nekoliko odvračala njegova funkcija cesarja. Dogovor je bil tako sklenjen in poroka je bila načrtovana 8 mesecev po njunem srečanju. V tem času je imela Sisi veliko dela, saj se je morala naučiti številnih protokolov in manir in navad, ki so veljali na Dunajskem dvoru. 24. aprila 1854 je potekal obred, na katerem je Sisi kot nevesta javnost prevzela s svojo lepoto. Namesto, da bi se par po poroki vzel nekaj časa zase, so Franca Jožefa že tedaj čakale številne službene obveznosti. Elizabeta pa je bila večino časa sama ali s taščo, katera družba ji nikoli ni bila preveč všeč, saj je ta skrbno bdela nad njenim obnašanjem in vsako njeno potezo. V zakonu so se jima rodili 4 otroci, Rudolf, Gizela, Marija in Zofija, ki pa je umrla že pri rosnih 2 letih. Sisi je imela zelo rada svobodo, zato je nadzor, ki ga je nad njo izvajala tašča, grenil dneve. Franc Jožef se je sicer večkrat zavzel za svojo ženo in je želel ugoditi njenim željam, vendar pa so bili poskusi zaradi njegove nenehne odsotnosti in okupacije za delom pogosto neuspešni. Sisi za svojimi otroki ni preživela veliko časa. Elizabeta je bila zaradi tega pogosto melanholična in depresivna. Pritiski se strani tašče so se še okrepili, ko je Sisi prevzela novo funkcijo in je bila leta 1867 okronana za madžarsko kraljico. Elizabeta je tako vse bolj iskala priložnosti, da bi na dvoru preživljala čim manj časa. Bežala je iz Hofburga in Schönbruna, ki sta veljala za njeno domovanje, in zahajala v različna evropska zdravilišča na več tedenska potovanja. Na potovanja se je pogosto odpravila s svojim lastnim vlakom, pri čemer jo je
spremljalo 60 ljudi. Temu je sledil še poseben tovorni vlak, na katerem je bila varno shranjena njena prtljaga. Veliko veselje je bilo tudi jahanje, v tistem času je veljala celo za eno najboljših jahačic v Evropi. Bila je tudi velika ljubiteljica morja, zaradi česar si je dala na ramo tetovirati sidro. Sisi je svojemu videzu posvetila veliko časa. Oboževala je svoje dolge lase in si na vse pretege trudila ohraniti svojo pretirano vitko postavo. Nikoli namreč ni tehtala več kot 50 kg. Včasih pa je imela zgolj 43 kg. Kljub temu, da so v tistih časih o tem še ni veliko govorilo, je po vsej verjetnosti trpela za anoreksijo. Ves čas je spremljala svojo težo, držala se je strogih diet in veliko časa posvetila vadbi. Pogosto je živela samo od pomaranč in mleka. V njenih palačah so bili nameščeni številni telovadni rekviziti. Nosila je steznike, ki so še poudarili njeno pretirano vitko postavo. Za njihovo urejanje in negovanje je vsak dan porabila kar 3 ure. Vsake 2 dni do 3 tedne si je privoščila tudi poseben ritual, pri čemer je nanje nanesla mešanico iz jajc in konjaka. V javnosti je imela običajno lase spete. Sisi je imela na svoji funkciji zelo pogosto liberalne ideje. Prizadevala si je, da bi revnim zagotovili boljše življenje, kar je še prispevalo k njeni priljubljenosti med Avstrijci. V času, ko se je avstrijsko cesarstvo preoblikovalo v Avstro-Ogrsko, je bila naklonjena avtonomiji Mađarov. Zato so jo imeli tudi oni zelo radi. Leta 1870 se je odločila umakniti iz javnega življenja in si, kolikor je bilo to mogoče, prizadevala za večjo zasebnost. Njena zadnja fotografija je bila posneta, ko je bila stara 30 let. Zadnjič pa so jo naslikali pri njenih 40 let. Kasneje temu ni bila več naklonjena. Javnosti je želela ostati v spominu po svoji mladostni podobi, zato je svoj obraz kasneje zakrivala s tančico, pahljačo ali dežnikom. Elizabeta svojemu možu ni bila toliko na voljo, kot bi si sam želel. Zaradi česar je imela slabo vest. Tako ga je sama spoznala za drugo žensko in celo spodbujala njuno zvezo. Franc Jožef je sicer sprejel ponujeno priložnost, vendar je ob tem vseeno pogrešal svojo ljubljeno ženo. Sisi, ki je veljala za individualistko in visoko izobraženo žensko, je bila od svojega moža ločena tudi po več mesecev skupaj. V nekem obdobju se je navdušila nad grškim otokom Krfom in tam preživela kar nekaj časa. Navduševali so je njegovo podnebje, možnosti za dolge pohode in obmorski zrak. Z veseljem je tudi preučevala grško literaturo. Leta 1889 je prišla do tragičnega dogodka, ki ga nikoli ni povsem prebolela. Njen sin Rudolf se je pri svojih 30 letih vzel življenje. Zaradi tega je bila tudi v kasnejših letih pogosto depresivna. Velikokrat pa je izrazila tudi željo, da bi rada umrla tudi sama. Opustila je športne dejavnosti, oblačiti pa se je začela v črno oblačila. Prenehala je pa tudi s pisanjem poezije. Smrt edinega sina, ki je bil hkrati tudi prestolonaslednik, je bila izjemno težka preizkušnja tudi za Franca Jožefa. Na dan 10. septembra 1898 se je Sisi pripravljala na ukrcanje na ladjo, da bi se podala na plovbo po Ženovskem jezeru. Tedaj je do nje prišel mladi italijanski anarhist Luigi Luceni, jo zbil na tla in je v srce zaril nabrušeno pilo. Elizabeta, ki jo je dogodek tako presenetil, da se sploh ni zavedala, kaj se je zgodilo, se je zravnala in nadaljevala svojo pot. Vendar pa se je zaradi hudih poškodb že na krovu zgrudila. Ko je malo zatem pregledal zdravnik, je ugotovil, da ji ni več pomoči. Sisi se je vmes za kratek čas zbudila iz nezavesti, njene zadnje besede pa so bile: kaj se je sploh zgodilo? Nato je pa nekaj minut kasneje pri svojih 60 letih umrla. Razlage, zakaj je atentator napadel njo, so različne. Po neki teoriji naj bi zgolj izpolnil naročilo za strani ljudi, ki so želeli škodovati Francu Jožefu, saj so vedeli, da bo smrt njegove žene hud udarec zanj. Njuna hči Marija Valerija naj bi kmalo po njeni smrti o dogodku dejala, pa se je zgodilo tako, kot si je vedno želela, hitro, neboleče in brez zdravniške pomoči. Luceni pa se je 12 let po Sisini smrti obesil v zaporniški celici. Elizabetina želja je bila, da bi bila pokopana na otoku Krf, vendar ta želja ni bila izpolnjena. Njeni posmrtni ostanki ležijo v družinski grobnici na glavnem dunajskem pokopališču. Upam, da vam je bil današnji komentar všeč.
Če vam je bil všeč, pritisnite like in se naročite. Hvala in lep dan.